župan, to se pravi, srbski župan. Zdaj, po mojih podatkih je župan napovedal tožbo. Napovedal. Nisem še slišal, oziroma nimam nobenega uradnega podatka, da je bila ta tožba vložena. Jaz moram reči, da se mi zdi veliko bolj primeren odziv županje Sarajeva, ki je vložila predlog, se pravi, ovadbo zoper neznane osebe, ki so streljale na prebivalce Sarajeva. Zdaj veliko vprašanje seveda je, kaj lahko preiskovalni organi ugotovijo, ali lahko pripeljejo primer pred sodišče, to je zelo težko verjetno, ne. Ampak vendarle, ne vem, če sem zdaj jaz, da rečem, ki sem odprl torej neko zgodbo, ki je očitno v, bom rekel, nekih zasebnih krogih tlela in smo jo mi premaknili v javnost, ali sem zdaj jaz res tukaj največji grešnik, ne? Ali niso mogoče tisti, ki so pravzaprav v tem procesu sodelovali ali pa celo streljali na ljudi, mogoče bolj nujno potrebni preiskave. Ne? Ampak kaj se lahko sploh zgodi, kako se lahko preiskava premakne?